To so pa kratke zgodbe iz moje mladosti. Namreč, ko sem brskal po spominih, sem ugotovil, da bi bilo dobro kakšno stvar se zabeležiti, da ne bi šlo v pozabo, mogoče predvsem iz tega etnografskega stališča in pa časa, v katerem smo živeli, v katerem resnično ničesar ni bilo. Celokupno zadevo sem pa povezal v en šopek in sem hotel dati en spomin na svojo mamo, ki je bila v pravem pomenu besede mučenica zaradi časa, v katerem smo živeli, ker ni bilo ničesar, ampak ona je vsak dan skuhala kosilo, vsak dan nas je nahranila, kljub temu, da ničesar ni bilo. Pa oblečeni smo tudi koliko toliko bili, da nismo čisto goli hodili. Jaz mislim pri vsej stvari, da je njo po konci držala njena trdna vera. Ona je bila namreč res prav verna ženska in mislim, da samo zaradi vere je sorazmerno srečno živela. Ker če ne bi ona imela vere v sebi, jaz mislim, da ne bi življenja mogla preživeti. Nekako, to sem hotel dati poudarka v tej knjigi, nisem pa seveda bil cankarjanski, ne objekujem mladosti, pa ne opisujem matere tako, kot je to opisoval naš poznani pisatelj Ivan Cankar. Imam, kot rečeno, najlepše mladostne spomine, od tu imam tudi največ mladostnih zgodb, takih in drugačnih. Mladost je pravzaprav v bistvu povsod ali pa skoraj vedno lepa. Ni največji problem pomanjkanje, ki je v tistem času bilo tako izredno veliko. Največji problem so lahko druge stvari, predvsem recimo kakšno večje nerazumevanje ali kaj takega. Tu se je zgodilo veliko dobrih stvari in tudi transformacija, kot bi temu lahko rekli. Jaz sem namreč hodil iz tega Mičkinega brega v šolo v Polju ob Sotli, ki je bila takrat nižje organizirana osnovna šola. In okolica je bila nekako tako narejena, kot bi temu rekli, da so učenci od tod hodili v Kozje, v takratno nižjo gimnazijo, to je popolna 8-letka. In od tu ti fanti in dekleta so mene prepričali, da sem jaz se tudi izpisal iz takratne nižje organizirane osnovne šole in se vpisal v nižjo gimnazijo Kozje, kjer je bil predmetni pouk. Vsak učitelj je poučeval svoj predmet, recimo, kot svoj predmet, čeprav je en učitelj poučeval 2-3 predmete, ampak imeli smo vsako uro pauzo in potem je prišel v razred, kot rečeno, novi učitelj. Učni predmeti so bili, več jih je bilo učnih predmetov in pa bolj podrobni so bili. Iz te šole si se lahko potem vpisal v katerokoli srednjo šolo v Sloveniji, na gimnaziji in ostale srednje šole. Dočim iz nižje organizirane osnovne šole to pač ni bilo mogoče. Če povem en droben spomin na prvi šolski dan v nižje organizirani osnovni šoli Polje, tu smo učenci bili kar nedisciplinirani. Kljub naročilu, da nam je učiteljica naročila, da moramo stati pred šolo pod Hruško, mi smo skakali po stopnicah gor in dol in gor in dol. Ko je učiteljica vprašala, kdo je to bil, noben se ni hotel javiti. Ampak sošolka je bila korajžna, dvignila je roko, pa je rekla ta, jih je naštela, vsi so šli ven. Še kdo, jaz sem sedel čisto potuhnjeno in tiho, ampak se je ponovno vstala in s prstom pokazala še na mene. In potem sem prišel tudi jaz ven. Govorila nam je o tem, kako se to ne sme delati, kako je treba v šoli upoštevati šolski red in disciplino, kako je treba se držati šolskega reda. Mi smo vsi prikimavali, vsi smo bili dobre volje in tako naprej, pa takrat nismo vedeli, kaj nas čaka. Potem je vzela palco, mi smo morali stegniti roke in smo dobili packe, se temu reklo, takšne udarce po rokih, da se nam je potem zarezalo, da se nam poznali. Kakšni so bili časi v drugi svetovni vojni? Slabi. Ničesar ni bilo, ničesar, ni bilo hrane, ni bilo obleke, ni bilo obutve in za nas je bila še ena velika nesreča, namreč nam je pogorela hiša, domačija, vse je bila majhna, ampak zgorela nam je tako, da nismo mogli več v njej stanovati in ko smo se leta 1945 vrnili na pogorišče, smo se našli pred dilemo, kam zdaj. In prva stvar, ki je bila to, da nas je vzel stric, sosed je bil slučajno, nas je vzel v eno sobo. In tam smo stanovali približno 1 leto dni. Potem smo se pa zopet selili v eno drugo hišo,
eno drugo najemniško hišo, tako bolj kot ne kočo, slamokrito, z tisto staro črno kuhinjo in eno sobo. Vse je bilo v eni sobi. Od tu naprej smo se pa zopet morali seliti čez 2 leti, ker je lastnikov sin prišel z novico, da se bo poročil, kar seveda ni bilo res. Poročil se je potem šele čez 5 let in od tu smo se selili zopet v eno tretjo domačijo, no in tu smo ostali približno 6-7 let in tu sem pravzaprav jaz odraščal fanta in od tu imam tudi največ lepih, sorazmerno kar lepih mladostnih spominov.